Jo, kva je zdaj, moje ime je Čale Sale in danes smo na Ptuju na kurentovanju 2020, 7.2. petek je začetek vikenda, tako da mi smo tle, da otvorimo to kurentovanje. Ta koncert je poseben zato, ker je letošnji prvi koncert z bandom in publika je zmeri ful dobra na Ptuju, kadarkoli pridem. Tako da, eto, to je to. To je Čale. Čale je v bistvu nekdo, ki je šel čez življenjsko šolo, po mojem. Ima veliko odlik, no, tako bom rekel, veliko odlik. Čale je po mojem eno izmed najbolj profesionalnih muzičarjev v Sloveniji. Zelo dobro vpliva pozitivno na mladino, kar je zelo pomembno v tem času. V prvi vrsti človek, ki ve, kaj hoče, izvajalec z vsebino in povrh vsega še človek na mestu. Čale je fajn, predvsem to, no. Čale je tak ljudski človek, ne. Da vidite, kaj moram jaz vse prenašati. In to je moj band. To je najjači! Evo, z mano moj brat DJ Šone iz Beograda. Moj brat Čale Sale, najpopularniji izvođač u Sloveniji. Snimili smo pesmu koja se zove Volim do kraja sa Gocem Tržom 2012. godine. Vremena se menjaju, stvarno dolazi ono novi ritam, ali Čale Sale i dalje ono drži vodeću poziciju ovde, tako da mi je baš drago. Evo, zdaj bomo naredili en kratek test, da vidim koliko balkanski izvajalci poznajo slovenske glasbenike, tako da moram da te upitam, brate moj, jel znaš tri slovenske pesme da mi kažeš? Pazi ovako, DJ Šone prati svu balkansku muziku, ali Čale Sale je uvek bio ono na samom vrhu u Sloveniji i to moram da kažem, pored Senide koja se sad skoro pojavila, Senide je isto ono top, ali Pon Kofer, Lagano, to su mi ono dve top pesme koje su ono legendarne. Ja mislim da će to ući u anale slovenske muzike, tako da Čale I treća, Sale... trebam tri naslove, tri pesme. Treća, brate, Volim do kraja. Tako da to je to, pičimo naprej in zdaj vidite, kako to zgleda, upam, da boste prišli na kakšen moj koncert. Mi se bomo potrudili maksimalno, tako kot skozi.